Lep pozdrav sem skupaj. Strokovni svet Slovenske demokratske stranke je v zadnjih tednih pripravljal oceno stanja na področju javnih financ in gospodarstva, skupaj s predlogi nekaterih ukrepov. To je v bistvu četrti paket ukrepov, ki ga predlagamo v razmislek vladi, s tem, da smo se v tem poskusu omejili predvsem na kratkoročne ukrepe, se pravi na ukrepe, ki bi dali ali pa začeli dajati rezultate že v letošnjem letu. Gradivo ste dobili v elektronski in pisni obliki, zato v teh predstavitvah ne bomo šli preko celotne ocene stanja in preko vseh predlogov, pravzaprav bi se koncentrirali predvsem na same predloge. Kar se tiče ocene stanja, je zelo konkretno povzeta tudi v grafih in tabelah, tako da v zvezi s tem nima smisla izgubljati preveč besed. Je pa vseeno potrebnih nekaj stavkov, kjer smo pač ukrepe vezali na konkretno stanje, takšno, kakršno je, brez olepšav. Iz teh grafov in tabel se vidi, katere ukrepe je Slovenija pravzaprav v tem spopadu z gospodarsko krizo sprejela in kakšni so bili učinki. Vidijo se tako pozitivni kot negativni učinki. Predvsem pa se vidijo negativni učinki nesprejetih ukrepov. Se pravi tega, kar bi moralo biti narejeno, pa ni bilo narejeno. Zaradi tega imamo v gradivu tudi kratko mednarodno primerjavo, o njej bo konkretno je potem nekoliko več govoril dr. Turk, ker je pač Slovenija del evropskega prostora in tudi del Evropske monetarne unije oziroma evropskega evroobmočja in smo del enotnega evropskega trga, so te primerjave ne samo zanimive, ampak so tudi pomembne in so tudi vsebinske, kjer se iz teh trendov drugod lahko prognozira tudi prihodna situacija oziroma vsaj delno prihodna situacija v Sloveniji. Predvsem pa vidimo, zakaj je danes Slovenija ena od redkih držav članic Evropske unije in Evropske monetarne unije, ki je še vedno v recesiji. Še je bilo za zadnjih 10 let do lanskega leta za Slovenijo značilno, da je rasla precej hitreje od povprečja Evropske unije, je za zadnje leto in pol značilnost obratna, to pa je, da pada bistveno hitreje, kot pa je v času recesije padala Evropska unija, oziroma da zdaj, ko je večina držav in ko je tudi v povprečju Evropa izven recesije, Slovenija še vedno ostaja na strani negativnih številk in trendov. No in predvsem trendi so tisti, ki kličejo po nekaterih takojšnjih ukrepih. Slovenija je bila konec leta 2008 druga najmanj zadolžena država v evroobmočju. Zdaj smo ta status pomembno izgubili, kljub temu pa naš javni dolg še ne presega evropskih omejitev. Je pa trend tisti, ki zaskrbljuje in ki kaže, da se tem 6% oziroma 60% deležu v letnem bruto domačem proizvodu hitro približujemo. Zato, da ne bi bili v roku naslednjega leta in pol čez to mejo, so seveda potrebni ukrepi, ki bodo začeli dajati takojšnje učinke, potrebne so pa tudi dolgoročne gospodarske reforme, gospodarske in socialne reforme, o katerih govori vlada, vendar pa se vsi zavedamo, da te reforme ne bodo dajale takojšnjih učinkov, ki so pač tudi potrebni. Pomembne pa so za dolgoročno vzdržnost slovenskega razvoja. Zdaj, kot sem že dejal, uvodoma bo oziroma poudarek te predstavitve oziroma te tiskovne konference na ukrepih, o teh ukrepih bo k
posneje govoril kolega in predsednik odbora za finance v strokovnem svetu Andrej Šircelj. Jaz bi omenil en sam ukrep, ki je zelo pomemben in za katerega je pravzaprav, za sprejem katerega je ta kriza in to stanje, v katerem danes je Slovenija, dejansko priložnost. Mi smo veliko krat slišali predsednika vlade, ki je dejal, da je kriza tudi priložnost. No, na tej točki se bo stehtalo, ali je vlada oziroma ali je predsednik vlade s tem mislil resno. Gre pa za vprašanje oziroma predlog reforme in racionalizacije javnega sektorja. Zato sedanje stanje gospodarske krize dejansko je priložnost. Če se Slovenija te reforme ne bo lotila zdaj in ta reforma prinaša takojšnje pozitivne finančne učinke, potem vprašanje, kdaj bomo spet pred tako realno priložnostjo. Predsednik vlade je v zadnjem letu in pol nakazal tri možne prijeme reorganizacije in racionalizacije javnega sektorja. Če se spomnite, je najprej dejal, da je 50% zaposlenih v javni upravi preveč. To je dejal na letnem srečanju slovenskega gospodarstva v Smeltu. Potem je dejal, in tudi nekatere druge koalicijske stranke so temu pritrdile, da je bilo potrebno spremeniti zakon o vladi in zmanjšati število ministrstev oziroma skrčiti število ministrstev za praktično polovico. In dober mesec nazaj smo slišali tudi najavo predsednika vlade oziroma izjavo predsednika vlade, da je tretjina veleposlaništev Slovenije v drugih državah pravzaprav preveč. In da je tudi tukaj velik manevrski prostor racionalizacije. Zdaj mi v teh predlogih ukrepov pozivamo vlado, da vsaj nekaj od tega, kar je najavljala sama ali predsednik vlade, izpolni. Predlagamo, da se sprejme sprememba zakona o vladi in da se zmanjša število ministrstev na 12. Predlagamo, da vlada izpelje kratko, vendar temeljito in učinkovito analizo organiziranosti javnega sektorja, ki je v državni pristojnosti, združi ali ukine številne agencije in notranje organizacijske enote ministrstev. Po naši oceni je možno ukiniti najmanj polovico ali združitvijo ali z ukinitvijo. Vlada ne ob tem tudi zelo jasno določi, kje so tehnološki višek. Na tej podlagi naj vlada pripravi za naslednja 3 leta zmanjšanje števila zaposlenih v javnem sektorju državni pristojnosti za 10%, kar je po našem mnenju možno narediti na relativno mehek način, vendar pa to prinese enormne prihranke. Pozivamo tudi vlado, da decentralizira sistem javnega naročanja, da naredi nekaj v obratni smeri od tega, kar je najavljala v koalicijski pogodbi, in da namesto centraliziranega, zapletenega in na koncu bistvenega dražjega sistema javnega naročanja uvede osebno odgovornost upraviteljev oziroma funkcionarjev, ki so odgovorni za funkcioniranje posamičnih institucij in organov, osebno materialno odgovornost in seveda na to veže potem tudi javno naročilo. Na ta način je po našem mnenju možno prihraniti na desetine milijonov na leto, najbolj tam nekje do 100 milijonov, še posebej pri javnih naročilih, pri infrastrukturi, velikih gradbenih objektih in predvsem v zdravstvu, pa tudi v sami javni upravi.